V Ljubljano se podajamo v nadaljevanju, Ljudmila nas pričakuje na drugi strani. Lepo zdrav. Živjo, pozdravljeni. Je Ljubljana tvoje mesto? Ja, tako je, res je moje mesto, sem rojena Ljubljančanka, tukaj živim že celo življenje in nekako je bilo normalno, da posnamem eno pesem o Ljubljani. Si posvetila Odo? Tako nekako bi lahko rekli, ja. To pa ni tvoja prva pesem? Ne, tako je, moja prva avtorska pesem sem izdala februarja 2019. Posnela sem jo v sodelovanju z Aleksom Velaskom. Sicer je moja avtorska, no, sama sem prispevala glasbo in besedilo. Aleks pa je sodeloval kot aranžer in sem Aleks producent, tako no, nekako. In potem sem za drugo pesem nekako spontano zopet postavila z njim stik in sodelovanje in nastala je moja Ljubljana. In kateri del Ljubljane te najbolj pritegne? Ja, najbolj mi je seveda všeč Tromostov, je mogoče tak klišejski, a ne, ampak res mi je všeč ta trojni del mosta. Potem všeč mi je recimo paviljon, ki je ob robu Kongresnega trga, pa Križevniška ulica, ki je taka mogoče malo bolj posebna. Tako no, taki kotički so mi zelo všeč. In kateri te najbolj odbija? Kateri me najbolj odbija? O, zanimivo vprašanje. Mogoče Metelkova. Nikoli se nisem počutila najbolj udobno na tistem koncu. No. Čeprav sem upal, da boš rekla, da te najbolj odbija Čopova, po kateri se pa najprej zapelješ s kolesem v videospota. Ja, tako je, ja. V bistvu me ne odbija, mi je kar prijetno. No. Ter imam raje, da je malo bolj prazna, ne tako polna, ampak mi je všeč, recimo zelo mi je všeč začetek, kjer je tudi napisana Vrolica, ne? Ta del se mi zdi tako tak slovenski. Lahko pa se v tvojem videospotu ni nazadnje tudi sprehodimo po Ljubljane. Ja, tako je, ja. Smo šli kar čez nekaj različnih predelov, torej po Čapovi, čez Tromostovje, mimo Robovega vodnjaka, potem po Slovenski ulici, mimo gradu, tudi po Tivoliju. Tako no, smo skušali vključiti več različnih kotičkov. Ljudmila, v katero smer bo šla tvoja glasba naprej, bolj v pop ali v jazz? Zanimivo vprašanje, no. Nekako si želim, da bi kar usporedno tekli obe karieri. Je pa odvisno od projektov, od sodelovanj, ki se bodo porodila v prihodnosti. Bova pa sedaj pesem spustila tudi našim poslušalcem, zato nas popeli za konec po tvoji Ljubljani. No, kljub temu, da se že počasi poslavlja poletje, upam, da vam bo pesem pričarala na smeh na obraz in vas popeljala malo v te poletne ritme. Nebo razvita, zjutraj me zbudi. V ritmu melodije se še megla skrije, sonce zažari. V sivo zeleno se zliva, pod okvir beline gora. Pesami poje v vetru šepeta. Moja Ljubljana, v cvet je obdana, ko pade večer, tebi milijone luči, to je zadnja postaja in vse, kar ostaja si.